Hvala lepa, gospa predsedujoča. Rad bi čestital kolegu Peterletu za odlično poročilo. Stan pomeni država in Tadžikistan je zadnja država med temi državami, ki se končajo na stan, ki smo jo prepoznali. Doslej je bila z naše strani spregledana in to je bila velika krivica. Ampak stabilnost v centralni Aziji je v njihovem, je v našem, je v strateškem interesu celotnega sveta. Vse države so med seboj povezane kot vezna posoda. Zato moramo svojo zrelost pokazati tudi na ta način, da enako pozornost namenjamo vsem državam tega območja, ne glede na njihovo velikost ali njihovo razvitost ali pa bogatstvo z energenti. Zato se mi zdi, da smo s tem popravili napako in zaostanek. In zato čestitam tako poročevalcu, kot komisiji oziroma gospe komisarki, kot tudi švedskemu predsedstvu, da smo to zamudo zdaj končno arhivirali v preteklost. Sedanjost bo boljša. Hvala lepa.